Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Life Stories. Danes je z mano Tijan. Tijan je pri svojih rosnih 20 letih dosegel že marsikateri plesni uspeh, tako na državnem nivoju kot na svetovnem nivoju, ampak najbolje je, da nam to svojo zgodbo zaupa kar sam. Tako da, Tijan, če nam lahko poveš, kje se je začela tvoja plesna zgodba, skozi katere faze je šla? Ja, v bistvu sem jaz za plesalca kar pozno začel, se mi zdi, ker se pogovarjam s svojimi soplesalkami in soplesalci, tako da sem začel pri 9 letih. In sicer zaradi tega, ker sem iskal en šport, s katerim bi se ukvarjal intenzivno, in sem poskušal vse od karateja do plavanja, do vsega možnega in na koncu pristal pri plesu, v bistvu čist spontano. Tako da od 9. leta že plešem in zelo hitro sem tudi začel tekmovati, tako da sem bil samo 1 leto v rekreativni skupini, potem sem pa hitro prešel med tekmovalce in sicer sem se takrat takoj odločil za jazz stil. Predvsem zato, ker se mi je zdel hip-hop prehiter pa preveč dinamičen in se mi je zdelo, da moje telo in možgani tega niso sposobni, no. Tako da jazz se mi je zdel rahlo bolj umirjen, vseeno dosti zabaven na popularno glasbo, tako da sem se odločil potem za jazz. Tako da ja, že dobrih 10 let v bistvu tudi tekmujem, to je moja 10. tekmovalna sezona. In kmalu sem iz tega jazza razvil vse 3 zvrsti art disciplin, ki tekmujemo, tako da tekmujem in v jazzu, in v showdanceu, in v modernu. Tako da ja, se je nabralo v teh letih ogromno enih nastopov in pa tekmovanj pa izkušenj, in pa tudi, no, ja, uspehov s tem. Kateri pa so bili kakšni taki uspehi, predvsem kateri tebi največ pomenijo? Ja, v bistvu, če tako pogledam nazaj, mi čisto vsak uspeh zelo veliko pomeni, predvsem zaradi tega, ker sem res šel vsako leto eno stopničko višje, nisem tisti plesalec, ki je že pri otroških letih dosegal najvišja mesta, ampak sem res šel z vsakim letom stopničko višje, tako da sem zelo ponosen na to, kako sem vztrajal in res vsako leto napredoval tako tehnično, kakor v plesnem smislu in kot z uspehi in rezultati. Tako da v bistvu najbolj sem ponosen na lansko leto, ko sem prvič postal svetovni prvak v solotu, showdance solo člani. Hkrati pa tudi 2015, ko sem bil prvič na stopničkah na svetovnem prvenstvu v jazzu, ko sem bil 3. med jazz solo člani. In to je bilo v bistvu moje prvo leto med člani, pa sem bil že na stopničkah, tako da mi je to zelo takrat veliko pomenilo. Čestitke. Tvoja plesna rutina oziroma vsak dan izgleda verjetno zelo aktivno. Tako da mogoče, če nam zaupaš malo, kako izgleda tvoja rutina oziroma treningi, kako pogosto treniraš? Ja, v bistvu dopoldnevi so bolj rezervirani za moje solo duo treninge, torej v dvojicah plešem s Petro Ravbar pa Anjo Eršan, tako da takrat ustvarjamo nove duete, treniramo, ker za duete si je res treba več časa vzeti kot za solo, vse te povezave in dvigi. Hkrati pa tudi solote potem trenirava z mojim trenerjem Matevžem Česnom. On je v bistvu moj koreograf showdancea, sam pa sem sebi tudi koreograf jazza in moderna, me pa vsem on trenira, ker v bistvu je kar težko, da sam sebe pritiskaš do neke meje še lahko, ampak tako kondicijsko in vse pa mislim, da je super, da imamo enega, da te pritiska. Tako da v bistvu to, popoldnevi pa so, bolj zgodnji dopoldnevi so bolj rezervirani za moje plesalce, ker sem v bistvu zadnje 3-4 leta tudi že trener v plesnem klubu Bolero, tako da imam nekaj mlajših varovancev in pa tudi že starejše, ker imam tudi člansko ekipo, prav formacijo, veliko skupino, tako da njih treniram tudi redno. Še bolj pozno popoldnevi in večeri pa so v bistvu spet za moje treninge, za moje skupinske treninge, kjer je pa trener Matevž. Trenutno, kaj ti predstavlja največji izziv v plesu? V bistvu se mi zdi, da mi ples nikoli ni bil neki velik izziv, sem zelo probal vse peljati spontano, pa res sem od začetka v tem zelo užival.
Kar mi je mogoče najtežje zdaj je peljati vzporednice s tem, kako še zmeraj držati to neko trenersko pot skupaj z samo tekmovalno, ker sem še zmeraj tudi sam zelo aktiven tekmovalec. Ampak mi zelo veliko pomeni tudi to, da postajam koreograf in pa trener. Tako da mi je mogoče največji izziv trenutno to, da peljem pot trenerja in pa tekmovalca hkrati. Želim si dovolj časa za vse, ampak v dnevu ni dovolj ur, tako da nekako potem spanje malo nastrada. Ok, razumljivo. Zdaj, dosegel si enega najvišjih nazivov svetovnega prvaka. A obstaja še kakšno tekmovanje, na katerega bi si želel poizkusiti, sam sebe preizkusiti pravzaprav? Je kakšno tako, mogoče kak World of Dance ali kaj podobnega? Ja, v bistvu že od majhnega sem si zelo želel sodelovati v oddaji So You Think You Can Dance. Aha, ja. Tako da to je moja večna želja in še zmeraj gledam vsako sezono, vse oddaje, vse epizode, vse plese. Tako da to še zmeraj neka skrita želja, ko bomo videli, če se bo kdaj res uresničila. Se mi zdi pa, da res zadnja leta, odkar je World of Dance zelo aktualen in prikazuje odlične nastope in pa koreografije. Je to tudi počasi neka želja ratala nastop na World of Danceu, ki je mogoče še malo lažje dostopen, predvsem zaradi tega, ker se lahko predstaviš s svojimi točkami in tudi koreografsko, ne samo v vlogi plesalca. Tako da ja, v bistvu soplesalko Petro Ravbar, ki sva zelo utečen tim in snemava ogromno videov in skupaj koreografirava različne nastope in tako tekmovalne, kot tudi tako po slovenskih odrih drugje. Sva že večkrat razmišljala, tako da upava, da ko bova počasi nehala, ker se zelo te urniki križajo s tekmovanji našimi in pa World of Dance audicije in tako dalje. Tako da, ko nam to rata uskladiti, je to tudi ena izmed želja, da se preizkusiva tam kot plesalca, če ne pa morda samo kot koreografa ali pa čez 10 let morda. Treniraš tako v Sloveniji, kot tudi kakšne delavnice v tujini. Bi rekel, da je kakšna posebna razlika med slovensko plesno sceno in v tujini, med samimi načinom treninga, pristopi in podobno? Ja, mislim, da smo Slovenci zelo plesen narod, kar se pozna tudi na primer pri tekmovanjih. To zelo jaz lahko opazim, ker sem res v teh vodah trenutno še največ. In se mi zdi, da res smo zelo plesen narod, da se to pozna in po rezultatih in po samem plesu, ki je res zelo kvaliteten. In pa to se seveda potem tudi pozna na delavnicah, takoj ko gremo malo v tujino. Se vidi, da je raven plesa rahlo nižja, ampak se mi zdi pa, da ravno zato se pa plesalci bolj borijo v nekem tem smislu, da so opaženi, ker imajo vseeno vsi še priložnost. Tukaj v Sloveniji je res toliko že dobrih plesalcev in imajo nekateri že narejeno pot in prepoznavnost, tako da si morajo v tujini res boriti za tista prosta mesta uspeha v plesu. V Sloveniji je to kar težko, ker nas je toliko v bistvu uspešnih plesalcev, ker smo res plesen narod. Tako da v tujini se res borijo na vseh teh delavnicah. So še trenutno, kjer sem jaz bil, rahlo slabši, kar se tiče tehnike, ampak imajo pa zelo močno zagnanost. Tako da mogoče to nam rahlo manjka, ker se že tudi sami zavedamo, koliko smo uspešni in tehnično dobri plesalci, ampak da res vidimo že tudi na teh delavnicah in treningih to zagnanost, ne samo na tekmovanjih.